Vsako leto nas svojim obiskom razveseli župan občine Rogatec in tudi danes je med nami gospod Berto Menard in ga vabimo bliže, da nam nameni nekaj besed. Vas vse prav lepo pozdravljam v svojem imenu in seveda v imenu občine Rogatec. Danes je zahvalna nedelja in kot človek, občan in tudi župan sem zahvalen, da imamo v naši občini tako močno karitativna dejavnost in tudi dejavnost Rdečega križa. Dr. Andrej Gusar je v 35 letih prejšnjega stoletja napisal dve debeli knjigi, ena tudi za nov družbeni red. V njej je napisal, da se ne rodimo vsi enaki, ampak da imajo nekateri več danosti kot drugih. Vendar tisti, ki ima več danosti, ki je bolj sposoben, je dolžan poskrbeti za tiste, ki so bolni, nemočni, da so oblečeni, pod streho in tudi siti. Danes, ko je vsa ta naša družba nekje v zraku, ko nismo več ozemljeni ali pa nimamo v srcu v objemu dobrote, je velik razkol med tistimi, ki imajo veliko in med tistimi, ki imajo malo. Vendar, ker je komunikacija, časopisi in razne moderni mediji veščanja, tudi tisti, ki so bogati, nekako začutijo, da to bogatstvo ni prišlo samo iz njihovega znanja, pridnega dela, ampak je vmes tudi kaj barabije. In proti koncu svojega življenja se odločijo in velike vsote denarja in premoženja delijo humanitarnim ustanovam. Prav je, da svoje premoženje delijo, vendar pa je prav, da vsak dan razmišljamo, kako pomagati svojemu bližnjemu, ki je potreben pomoči. Ne samo s kruhom, vinom, krompirjem, denarjem. Tudi z lepo besedo, z objemom, se da veliko krat pomagati. Med nami so ljudje, ki so celo življenje trdo delali, pa danes penzioni, pa tudi s plačami, ki jih danes dobijo, težko živijo. Zato ne bo nobenega sram, da prosi in da vzame ponujeno pomoč. Kajti tako, kot je dobro dajati, je dobro tudi sprejemati. In tisti, ki sprejme, če ne more drugače, pa z dobro mislijo ali molitvijo, poskrbi za tiste, ki pa potrebujejo to pomoč. Kajti dobro misel, molitev, vedno najde tisto pravo mesto in to je edina prava stvar za razvoj zdrave družbe. Takrat, ko bo veliko več pravih misli, molitve, res iskrene molitve, bodo ljudje ponovno ozemljeni in razumeli bistvo življenja in bistvo ljubezni. Še enkrat hvala vsem, ki se ukvarjate s karitativno dejavnostjo, ki se ukvarjate z pomočjo drugim in seveda vam, ki ste danes prišli v to dvorano v Rovte, da skupnimi močmi pomagamo tistemu, ki je te pomoči potreben. Še enkrat hvala lepa.